drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novicah na Nova 24 TV. Včeraj je senat Višjega sodišča na javni seji razpravljal o pritožbi obrambe dr. Milka Noviča na sodbo prvostopenskega sodišča, da je dr. Novič kriv umora nekdanjega direktorja Kemijskega inštituta dr. Janka Jamnika. Odločitev pa bi lahko bila znana že prihajajoči petek. Potem, ko je sodnica poročevalka podala poročilo o vsebini sodbe, je obramba predstavila vsebino pritožbe in znova potrdila tisto, kar je javnosti znano že nekaj časa. Da namreč dokazov za obsodbo na 25 let zapora nikoli ni bilo, da je okrožna sodnica Špela Koleta vseeno sledila obtožnici, ki jo je spisala državna tožilka Blanka Žgajner in je slonela zgolj na indicih. Vem, da je na slovenskih sodiščih veliko težav, od kršenja človekovih pravic do predolgih sodnih postopkov. Tu sem le kot opazovalka, da poskrbim, da bo šlo danes vse v redu. Kot sem dejala v preteklosti, se mi zdi, da gre za lov na čarovnice. Že od samega začetka sojenja me je zmotilo mnogo nepravilnosti. Obramba je med drugim opozorila, da je prvostopensko sodišče napačno ocenilo, kakšen motiv za umor Jamnika ne bi imel Novič. Nobena od prič nikoli ni potrdila, da bi Novič komurkoli grozil. Nemški forenziki pa so potrdili, da na Novič najdenih delcev ni mogoče neposredno in nedvoumno povezati z delci, najdenimi v Tulcu z kraja umora. Nacionalni forenzični laboratorij, ki je takrat delal analizo sledi streljanja, za niti en GRS delec ni ugotovil obstoja vseh treh potrebnih osnovnih elementov. To pa so elementarna sestava, spekter, ki potrjuje analizo in morfološka fotografija. Novičev odvetnik Jože Hribernik je že dlje časa opozarjal, da laboratorij v času preiskave sploh ni bil akreditiran za to vrstne analize. A šele skoraj 3 leta kasneje je sodnici uspelo poklicati v laboratorij in zadevo preveriti. Izkazalo se je, da je imela obramba prav. NFL je omenjeno akreditacijo pridobil šele julija letos, kar pomeni, da so bili ti dokazi ves čas neveljavni. In čeprav sta državni tožilki Blanka Žgajner in Bojana Podgorelec ustrajali, da je sodba pravična, je na podlagi na novo ugotovljenih dejstev senat Višjega sodišča sklenil, da opravi tudi glavno obravnavo, ki se je začela že danes popoldne. Ta del glavne obravnave ni bil odprt za javnost iz razloga, ker se je bralo listine iz preiskovalnega spisa enega drugega postopka. Sedaj pa je glavna obravnava spet odprta za javnost in se bo nadaljevala v petek ob 9. No, ampak vendar, ko govoriva o tem drugem postopku, govoriva v primeru Mišel Stefan. Ja, tako je. Katere listine ste brali pravzaprav? Brali smo zapisnike določenih zaslišanj. Brali smo zapisnike zaslišanj 2 prič. Ja, jaz mislim, da sta obe zadevi dost pomembni, dost bistveni, ne. Zdaj o teh zapisnikih, kar smo brali, seveda ne smemo govoriti, ker to je stvar preiskave, ki ni javna, ne, in ti podatki se ne smejo znašati. So pa seveda ugotovitve v tem zapisniku zelo pomembne, tudi za naš primer. Zdaj, če sem prav razumel, ali obramba Milka Noviča verjame, da sta primera povezana? Umor dr. Janka Jamnika in naročilo umora dr. Janeza Placa. Tako bom rekel, podobnosti so, določene okoliščine so take, ki mislim, da utemeljeno vzbujajo, bi rekel, prepričanje ali pa verjetnost, da je temu tako. Čeprav odvetnik je vsebini spisal zaradi tajnosti preiskave v zadevi Mišel Stefan danes niso mogli govoriti, pa smo iz dobro preverjenih virov z Kemijskega inštituta izvedeli, da je Stefan pred leti poskušal zastrupiti Janka Jamnika. V kleti inštituta so namreč našli zaloge cianida, zaradi česar je Jamnik Libanonce odpustil in mu izdal prepoved približevanja. Obramba torej želi, da se v primer Milka Noviča vključi tudi primer Mišela Stefana. Višje tožilstvo bo o tem odločalo v petek. Takrat bo na predlog obrambe najprej zaslišalo novo pričo, očeta Janka Jamnika. Zadeva bi torej lahko bila končana že v petek, na kar upa tudi mednarodna opazovalka Mišel Laura Klink. Kot sem že dejala, upam, da se bo danes vse ugodno razpletlo za doktorja Noviča. Če pa se ne bo, bom to zadevo predstavila vsem možnim mednarodnim sodiščem. Pričakovati je, da bo višje sodišče sodbo Špele Koleta najmanj razveljavilo
in primer vrnilo v prvostopensko obravnavo. Ker je v priporu že več kot dovoljeni 2,5 leta, bi to pomenilo, da bi se Milko Novič znova branil s prostosti in da bo za božične praznike končno spet doma. Državni svet Republike Slovenije bo danes odločal o odložilnem vetu na zakon o množičnem vrednotenju nepremičnin. Veto predlagajo predstavniki kmetov med drugim, ker menijo, da bi se moralo stavbna zemljišča, na katerih se opravlja kmetijska ali gozdna dejavnost, vrednotiti po dejanski in ne po namenski rabi. Ustavno sodišče bo slavnostno sejo počastilo dan ustavnosti, ki ga od leta 1997 praznujemo v spomin na sprejetje ustave 23. decembra 1991. Slavnostni govornik bo predsednik sodišča Evropske unije Koen Lenarts. V Kataloniji danes potekajo težko pričakovane volitve regionalnega parlamenta, na katerih naj bi volivci odločali o nadaljni poti te španske pokrajine. Obeta se tesen boj med taborama za in proti neodvisnosti, napoveduje se tudi visoka volilna udeležba. Na Poljskem se obeta reforma pravosodnega sistema. Predsednik Duda je že podpisal dva zakona, ki se nanašata na Vrhovno sodišče in Nacionalni sodni svet. Poljski predsednik je sporočil, da je podpisal dva zakona v sklopu reforme pravosodja, zaradi katere je Evropska komisija predlagala sprožitev 7. člena pogodbe Evropske unije proti Poljski. Poljska pa je odločitev Evropske komisije označila za politično in nepravno. Ne smemo dopustiti, da bi sodniki sami upravljali in odločali o zadevah, ki jih zadevajo, ne da bi kdo drug imel kakršenkoli nadzor. Ne gre samo za ločitev oblasti, prav tako mora obstajati pravo ravnotežje med pooblastili. Duda pravi, da z novima zakonoma uvajajo nove rešitve, ki bodo izboljšale učinkovitost pravosodnega sistema. Zakona, ki ju je podpisal poljski predsednik, se nanašata na Vrhovno sodišče in Nacionalni sodni svet. Rešitve, ki se uvajajo, popolnoma služijo demokratizaciji države in so nasprotje oligarhije. Ljudje bodo končno pridobili zaupanje v pravosodni sistem in poljska sodišča. Poljsko zunanje ministrstvo je sporočilo, da je predlog Evropske komisije o sprožitvi 7. člena pogodbe Evropske unije proti Poljski politična odločitev. Novi poljski premier Mateusz Morawiecki je stopil v bran pravosodni reformi. Poljsko zunanje ministrstvo je še zapisalo, da obžalujejo odločitev Bruslja, ki je politično obarvana in nepravno. Tovrstna odločitev po njihovem mnenju le še otežuje oblikovanje medsebojnega zaupanja in enotnosti. Nadaljujemo z vremenom, poglejmo, kaj nam napovedujejo vremenoslovci. Danes bo sprva precej jasno, megla se bo dopoldne razkrojila. Čez dan se bo oblačnost povečala, manj oblačno bo v zahodnih krajih. Najvišje dnevne temperature bodo od minus 1 do 5 na Primorskem do 9 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Ponekod po nižinah bo zjutraj in dopoldne megla ali nizka oblačnost. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 6 do minus 1, ob morju okoli 3, najvišje dnevne od 2 do 6, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno, medtem ko bo več oblačnosti, predvsem v soboto v vzhodni Sloveniji. Drage gledalke, spoštovani gledalci, nocoj ob 20. uri ne spreglejte večerne oddaje Objektiv, ki bo tokrat nekoliko drugačna. Na sporedu bo namreč ekskluzivna reportaža iz Bruslja s poslanko Evropskem parlamentu Patricijo Šulin. Obeta se nam zanimivo popotovanje po hramu evropske demokracije. Spregovorili bomo o prelomnicah, na katerih se je znašla velika evropska družina in kakšna prihodnost se nam obeta. Med drugim bomo odgovorili na številna pereča vprašanja, kakšni bodo poudarki v proračunu Evropske unije za leto 2018,
koliko bo tega imela Slovenija, kako je s črpanjem evropskih sredstev in nadzorom njihove porabe, kako nevarna je migrantska kriza in kakšna je cena politike odprtih vrat. Ne spreglejte torej nocoj ob 20. uri. Drage gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost, ostanite v naši družbi še naprej in lep dan vam želim.